Spoznajte se z eno izmed najtežjih služb na svetu. Zoprstavite se ognjenim zubljem in rešujte življenja. Ste pripravljeni, da postanete heroji? Gasilska brigada je družabna sodelovalna igra, ki je namenjena za 2 do 4 igralce. V razvoju so sodelovali poklicni gasilci. Posamezni elementi in faze igre so zato približani realnosti. Preizkusite se lahko na 2 nivojih, na družinskem ali na naprednem nivoju. Združite plošče in ustvarite pokrajino. Scenarij določa razporeditev hiš, civilistov in okoliškega ognja, ki je zajel vašo vas. Sirena je zatulila in kot prvi gasilci na prizorišču si izberete gasilske enote, začetno pozicijo in vaše vozilo. Z naključno dodeljeno dodatno opremo izboljšate svoje možnosti za uspeh pri gašenju, reševanju in premikanju. Postavite svoje vozilo na rob vasi in vznemirljiva ter zabavna igra se lahko prične. Določite taktiko in predvidevajte, saj se ogenj na posameznih poljih širi hitreje kot na drugih. Izvlecite kartico dogodka in z novico spremenite potek igre. S pripisanim nasvetom oziroma zanimivostjo razširite svoje znanje in se pravilno odzovite v življenjskih situacijah. Ali je vaša družina oziroma vaša družba dovolj dobra brigada, da vam bo uspelo igro brez žrtev in s čim manj škode pripeljati do konca? Preizkusite svojo taktiko in gasilsko znanje v novi sodelovalni igri. Gasilska brigada.